Koalicijski partnerji so prejeli osnutek prenovljene koalicijske pogodbe, ki jo je pripravila Pozitivna Slovenija. Predsednik državljanske liste Gregor Virant osnutka še ne komentira, Dejan Židan iz SD-ja pa bi se zgledoval po nemški koalicijski pogodbi. Medtem prvak Desusa Karel Rjavec pravi, da zlasti zaradi določb o pokojninah osnutek nove pogodbe ni povsem v skladu s pričakovanji stranke upokojencev. Osnutek namreč predvideva, da se vlada ne bi dotaknila tistih pokojnin, ki imajo podlago v plačenih prispevkih, medtem ko bi po mnenju Desusa morali zagotoviti, da ne bo posegal v nobene pokojnine. Na Prešernovem trgu v Ljubljani pa bo 17. januarja protestni shod, ki ga pripravlja Gibanje Kričač, Iniciativa zdravnikov in Gibanje za dostojno delo in socialno državo. Zahtevajo, da odgovornost prevzamejo tisti, ki so uničili banke. Nezadovoljni pa so tudi zaradi dela vlade na področju zaposlovanja mladih in pri preganjanju korupcije v zdravstvu. KBM Leasing je zaradi skoraj 3 milijonov evrov neplačanih obveznosti leasingojemalca Zvoneta Antona Šturmana danes prevzel njegov hotel Šturman v Celju. Prostore, blagajne in logistična vozlišča hotela so zapečatili. Hotel pa bo ostal zaprt, dokler ne bo natančno pregledano njegovo stanje, inventar in blagajniško poslovanje. Pravni zastopnik KBM Leasinga Franci Matos pravi, da so Šturmana večkrat pozvali naj poravna svoje obveznosti oziroma hotel prepustil v skladu s pogodbo. Šturman pozival ni upošteval. Od letos morajo vsi tisti, ki delajo po avtorski ali podjemni pogodbi, plačevati prispevek za pokojninsko zavarovanje. S 1. februarjem pa bodo morali še prispevek za zdravstveno zavarovanje. Na ministrstvu za delo pravijo, da želijo tudi pri tovrstnih pogodbah uvesti načelo, da vsako delo šteje. Sončno vreme in domala pomladne temperature so na tradicionalne novoletne skoke v morje v Portorožu privabili rekordno število pogumnežev, kot tudi trume radovednežev. V morje, ki je imelo okoli 11 stopinj Celzija, je po prvih podatkih organizatorja Nina Cokana skočilo okoli 350 ljudi. Najstarejši udeleženec je imel 84 let, najmlajši pa 4 leta. Jutri dopoldne bodo padavine večinoma ponehale, občasno se bodo pojavljale le še na jugozahodu. V vzhodnih krajih se bo delno zjasnilo, ponekod bo pihal jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 1 do 5, najvišje dnevne od 4 do 10, v vzhodnih krajih do 12 stopinj Celzija. V soboto bo v zahodnji in v srednji Sloveniji znova pričelo deževati, na vzhodu bo večinoma suho. Meja sneženja se bo dvignila nad 1500 metrov. V nedeljo bo oblačno, predvsem v zahodnji in v srednji Sloveniji bo deževalo. Danes v dnevniku televizije Maribor. Okoli 9000 ljudi najdaljšo noč pričakalo na mariborskem mestnem trgu. V zgornji Lužnici v celoti pogorel gospodarski objekt. Tudi za leto 2014 napovedana visoka brezposelnost. Novice Štajerske, Pomurje in Koroške ob 18.